Ne so manjše zmage, ne so večje zmage. Ne. In tisti občutek, ki dejansko to dosežeš, je tisti, ki meni recimo drive naprej. Z mano je Jurek Knechtl. Zdaj si pa lahko res uspešen, vesel, zadovoljen, ker sem tako prazen. Jaz sem tako pri sebi samo uno, kva, še depresijo padel, kva je. Fakt. Sem velikrat bil s tabo v sobah, kjer si vedno ti bil uno, brez dvoma, hardest worker. Znotri mene je bilo, pa tudi še zdaj je veliko dejansko tako na enih strahov. Čut se, ne vem. So znači sem dobil stare. To je to, zato si delal zdaj 7 let, si dajo na stran. In si se odrekel stvarem in zdaj to in zdaj kle. In kva je drugačen life ni nekaj bil baš. To v teh stvarih, tudi v teh prazninah, pa tudi v teh neuspehih, a ne, v temu se mi zdi, da se pač ful premalo govori. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribe, pa svaka čast hvala ti, uživi v pogledu. Ne rabiš se šparat, ne? Ne rabiš pa zdaj tako. Je živjo, jaz da bi Jurek Knechtl. Če prvič sem pred mikrofonom. A si sliš, mami, živjo? Ok. Ja. Da uživo, drugač ful ne. Tako, da bi tako ful snemal, veš, uživo. Tako ja. Sem večinoma tist, ki se snemali, je bilo tako, da je prek Zuma, veš, te podcaste, bo to se snemali, ker je bilo več ali manj stojino, a ne? Tisto, ko sem jaz skoč snemal, tako v živo nisem drugače velik. Sem mi tako nastopil pa to noter, ampak tako, da bi pa podcaste v živo, pa ne vem. Takrat, ko sem mi dva snemala, takrat je, pa po moje še ene dva, ampak zdaj zadnje od covida naprej po moje. Zanj sem jo na enem dogodku, pa sem vprašal za foro, če je kdo poslušal Digital Mafijo, ne? In se en model javil. Je rekel, ja, jaz sem jaz. Svaka čast model, to je 5 let nazaj. Ja. A je še več? Po moje 5. 5, ja. 5, ja. 5 let nazaj. Da, 18. Ok. Mi smo itak poštartali, ne? Da. Adio, no, spet smo dober intro naredili. ok. Tele epizode se ful veselil. Nisem vedel, kdaj bo ta prav čas. Glede na to, da se ti je ogromno stvari zgodilo v zadnjem letu spet, a ne? Mislim, si se ti vsak let, kako bi rekel. Vsak let misliš, da je že ti spik, pa bo naslednje leti še več. Ja, ja. Ampak evo, z mano je Jurek Knechtl. Živo, lahi. Hvala, da si se oglasil. Z veseljem, veš da. Ej, nisem vedel niti kako začeti, pa ti dajati kakšen intro, uno, gor dol tretje, ampak en spomin mi je ven butnal, ker sem razmišljal o temu, da bova imela podcast in vse. Okay. In to je bilo, po moje, da je ne 20 let nazaj, stare. Mogoče sem šel malo predelče, ampak spomin tebe, ki ga imam tako globok, viden ga pač konkretno, si ti na basket igrišču pred Toma Brejca 5 ur nisi se ostavil. In to je bilo tako on a daily basis. In zdaj, ki gledam tvoje zgodbe, tvoj način do dela, tvoj pristop do dela, tvojo disciplino, ni nič drugačna kot takrat. Ja, po moje se tam dejansko ful začela, veš, ker je bil nekako ta passion do basketa. In tako že čez otroštvo, pa vse tudi, ko sem upozoril na en starše, je bilo vedno ful visoka vrednota, je bilo to trdo delo pa disciplina. Ne? In tudi, ne vem, takrat, ko si bil pohvaljen dejansko, je bilo, da si discipliniran, da trdo delaš, da nekaj dosežeš. Ne? In zato mi je to že takrat v bistvu v zgodnih letih, tudi recimo meni, ne vem, velika dva vzora, ki sta bila v življenju, sta oče pa sestra, starejša sestra Maja. In ona dva sta oba imela to ful visoka. Ne? In tudi mami recimo kljub temu, da delala, ne vem, v javni upravi je ful trdo delala. A ne? In zato je bil tako nekak ta moj način, kako prijeti oziroma se pomikati proti tistim stvarema, veš, ki si jih želiš, je bilo vedno to nekak trdo delo, pa disciplina, pa imeti tist nekak tudi patience, da česaš nekaj, ki se ne bo tako izgodilo, ampak bo mogoče nekaj bolj srednjeročno, pa dolgoročno, ampak moraš pa to delati vsak dan. Pa misliš, da ta disciplina, ki si jo tam že razvil, ne vem, pri tebi zgleda zelo lahko to, kar delaš. Ne? Tako, ne, mislim, jaz sem velikrat bil s tabo v sobah, kjer si
si vedno ti bil uno, brez dvoma, hardest worker, a ne? Tako pač jaz sem to čutil, jaz sem to vedel. In se mi je zdel, da je to tako pre tep globok zasidran, da to tako živiš, pa če res mi je zgledal easy na tep. Viš, kaj je po moje zato, ker je v bistvu znotri mene bilo, pa tudi še zdaj je velik dejansko tako na imenih strahov, a veš, kad je dejansko nečesa strah, a ne? Okay. In preden ti v bistvu, preden je on FaceTime, kad dejansko začneš delati, kad si tam v pisarni, a pa kad si na odru ali pa neki tazga, a ne? Je to, kar razmišljaš dejansko o temu, a ne? Toliko se pripravljaš, da je pol to nekak moj način, kako se v bistvu spopadam s tem strahom, stresom, če češ, prešerjem, a ne? In zaradi tega se mi zdi, da je to tako prišlo, ker to je bil moj način v bistvu spopadanje s temu in to je bil nekak moj recept, da prijem do tistih stvareh, a ne? Ko mi pomeni, vedno mi je bilo pa to nekak lead by example tudi, a veš, zraven narest, a ne? Ja, ja. Ker je sem vedno hotel tako biti, ne, številka ena, pa dve, karkoli se je dejansko delala, ne? In sem vedno hotel tako, zakaj bi neki od enega želel, a ne, ker sam v bistvu nisem pripravljen delati. A ne. Težko bi mi bilo zdaj, da bi rekel, o, jaz pa pričakujem od ekipe, da bo cufala 10-12 ur na dan, če jaz tega ne bom delal. A ne. In si to delal, a ne? Ja. Dej mi povej, strah si v meni, ful dober, ja. Stari. Mislim, vid se tudi v zadnjem času sploh, koliko časa posvečaš več seb, koliko delaš na seb, koliko pač dejansko si unih potential dangerjev zase v prihodnosti začel eliminirati to, zato ful svake čas, to sem ti hotel reči, opazim in mi je ful lepo. Mm-hmm. Ker lih to je, da poleg tega hardworking mentality, a ne, pride kle zraven ogromno enega pritiska, ki ga sam na se daješ, da bo tako narejen, ki ti misliš, da je prav. Mm-hmm. A ne? In zdaj, omenil si strah, kjer je en tak strah, ki je bil vedno prisoten in zaradi kjerga si se toliko bolj gnal? Po moje, da nam dost dobro. To je bil vedno pač ko dejansko strah, ne, ker je bilo čez celo nekako tako otroštvo, začetek karijere, pa to ne, je v bistvu temeljilo na temu nekako na primerjavi. Ne. Se pravi, aha, ti nisi toliko ka un. A ne. Un je to naredil, ti tega nisi naredil. A ne. Pol, ne vem, ti si toliko mlajši, in oni starejši, recimo, ki ima več izkušenj, bo večja vrednost, da bo dejansko to naredila. Ne. In je pol bilo avtomatsko tako, ok, pač mene je bilo strah, no, in jaz sem začel svojo podjetniško pot, ko sem 21 let star. Ne. In mulc, nič, nimaš pojma, pač v podjetništvu, v prodaji, nič, želiš si pač zaslužiti, na začetku ti je motivator, pač ti skrte drajva dejansko denar, a ne, ampak je kar tako ful, na začetku ful bilo dvomo, veš, o temu, a ne. Pol kasneje so se pa te dvomi v bistvu pretvorili nekako v strah, a ne, kaj so tiste stvari, ker jaz sem vedno bil tist, ki sem hotel iti proti temu prešerju, a ne. Se pravi, stvari so mi šle od rok, ful je bilo failov, res ful je bilo teh fucking failov dejansko zraven, ampak ful je bilo teh ta velikih zmag zraven. In vsakič, ko greš zmago, a ne, gledaš potem že, ok, kaj naprej. Meni nikoli ni bilo tako, aha, ok, to si zdaj si pik naredil in zdaj je goal, da recimo ostaneš na temu nivoju, ampak ko greš višji, a ne. In vsakič, ko greš višji, se moraš reinventati, a ne. In vsakič, ko se moraš reinventati, recimo sem imel jaz dejansko straha, veš, s tem, ok, kaj če mi to ne bo ratala, ne? Kaj če bi to vse, kar je bilo do te točke, če bi to natek, če si ti je posrečal, mogoče, če si bil glih na pravom mestu, pravom času, pri pravom podjetju, a ne? In je ful dejansko tega ozadja, ne? In to se mi zdi, da je nekaj tazga, ker pol jaz ne sem pač zraven, ne, in to so te stvari, ki jih pol probam v bistvu s temu, s disciplino, s trdim delom, delu na sep noter, nekak teklat. Ne. Ker vsakič, ko pa greš pol iz tizga pika, ko se nekaj zgodi, pa lahko mogoče tep full personal failure, a ne, pa si misliš, o, kva se zdaj ljudje okoli mene mislijo isto, kva si failu, ne vem, loser, ne vem kva, a ne, ti pol teži nazaj iti, ne. Ampak ne moreš pa iti nazaj, če naprej pri sebi stvari ne razčistiš. Ne. In tako se mi zdi to, kar si rekel, a veš, v bistvu ta moj nekak razvoj skozi to je v bistvu bil nekak posledica te moje priprave za to, ne. Ker vsakič je bilo treba nekaj več narediti za to, da si lahko šel stopničko naprej. Ja, dejansko si trikrat, štirikrat do zdaj res veliko stvar zgradil, s pomočjo drugih itak, ja.
in od te stvari ali bil primoran iti stran ali pa sam šel stran. Mm. In v bistvu skor na nulo, oziroma v večjih primerih na nulo, spet nekaj novega zgraditi in v enem primeru pač, da si šel nekam, kjer dejansko je bila zadeva že postavljena in si potem samo tam nadgradil zadevo. Ne? Mm-hmm. Reinvent yourself je nekaj tazga, kaj tudi jaz govorim, da ima vsak možnost povedati, kaj je, kdo je in to pol pokazati v praksi. Kjer si ti v mojih očeh nadpovprečen, nočem ti preveč pihati na dušo, je v tem, da ne glede na situacijo, si ti sam sebi dost, da se v šeste situacije potegnu ven. Wow. Zanimivo, da si to rekel ful. Po moje, da tako, ko gledaš po nazaj, ja, ampak v unmu trenutku v bistvu, ko se je dejansko nekaj tazga zgodi, a ne, se bo ful počutiš pač švoh, da je misliš, šo, a bom lahko sploh šel dejansko nazaj, a ne. Mm. Pa ful je, ne vem, ful žalosti prije, ful jeze prije. Mm. Pol eno obdobje, ko si ful ponosen na to, ko si narejal, pa si misliš, aha, ok, to je bil zdaj moj pik. Ne vem, jaz se spomnim takrat, ko sem bil, ne vem, 25-26 star, a ne, in sem v bistvu pač se zaključila moja zgodba kot CMO, ko sem vodil 33 ljudi, a ne, in sem mislil, o, bok, le, 26 si star, to si bil zdaj hudo podjetje, dobra zgodba, ampak glej, to je bil pik, a ne, več, kot to ne boš mogel, a ne. In to sem jaz imel dolg cajta dejansko do prepričanja, a ne, pol je bilo še, usral se ti je, a ne, pač ja, sve si trdo delo, a ne, sam glej, pač, fucking 25-26 si bil star, a ne, ne moraš se ti primerjati z enimi, ne vem, ki so že 15 let v biznisu, a ne. Mm. In se mi zdi, ja, tist short term je vedno pač bil dvom, ampak pol vsakič nekak sem pa probil temu slediti, a ne, da ne, se nekaj tazga zgodi, pa niti ne vem, če je pol failure, tako ko nazaj gledaš, v bistvu gledam, tako ko se rekel, ne vem, te zgodbe, ki se je gradili tako kaj ene projekte, a veš, od vsakega projekta dejansko sem ful odnesel, a ne, in od tistega, ne vem, najprej prek študenta sem delal, a ne, nekje, pa sem šel tam stran, pa sem zgradil v bistvu še z dvema prijateljama skupaj agencijo, pa se šlo od tistega, se šlo dejansko delati potem v eno podjetje. Iz tistega je pol bilo, da je rad WeScale, a ne. Mm. Iz WeScale-a naprej se dejansko razvijajo novi projekti in tako se mi zdi, da ne vem, zdaj delam to dobrih 9 let, a ne, in gledam potem vsako stvar, ok, kaj ta projekt mi prinesel in mi je tako ful lažje dejansko gledati na stvari, a ne. Mm. Ker moja ta nekak, ne vem, lahko močna ali pa šipka stran, lahko je oboje, dejansko je, da pač karkoli grem delati vzavim, kada je moje, se ful posvetim temu in grem 110% v nekje, ne. In pa kaj konc, je pač ful težko. Pač ful te zjebe vsakič taka stvar, ne. In se mi zdi, da pol ta mindset, da pa probaš, ok, to je project in se mi zdi, da ja, se je iz nule štartati mogoče na papirju, a ne, samo v bistvu pač knowledge pa skill pa vedno neseš naprej, a ne. In se mi zdi, da tudi vsakič, ki je šlo iz ene zgodbe oziroma iz enega projekta od drugega, je ta izkušnje, znanje, poznanstva tudi, a ne, ti vsakič ful pomagajo, ko gradiš potem drugo stvar, a ne. Kako se pa tvoj notranji dialog, se pravi to, kar si sam sebi v teh situacijah govoril, spreminju čez vsako tako situacijo? Mm-hmm. Razumeš, nekaj je, da ti nova poznanstva, dobiš nove znanje, itak peleš to naprej. Pa kdaj se malo dotaknem tega čustvenega aspekta, tega razumevanja samega sebe? Emotional underdog. Bravo, emotional underdog. Ne? Ja. Ti se mi zdi, da veš, tudi ti in ljudje, ki nočem preveč leblo dajati, ampak veliko se pogovarja o teh ne, zunanih dejavnikih. Ja, pa novo okolje, pa uno, pa gordo tretje, pa nova ekipa, pa novo znanje. Ampak ti si v bistvu, začne se z notranjim dialogom, temu, kako ti sam sebe čez to situacijo pelaš. Mm. In zdaj, če se malo spomneš mogoče teh situacij, ki so bili te večji premiki, a ne? Mm. Tako, ki si sam rekel, ni prijetno. Ne, okay. Kako se je tvoj notranji dialog spreminil? Kaj si se tam naučil? Kaj si opazil, da je boljš delati? Ja, pač tako se mi zdi sploh na začetku je bilo ful, je temeljil na temu, da bom jaz zdaj dokazal enemu, da lahko. Mm. Ne, ful je bilo na temu. Mm. In takrat čist, ko sem imel na začetku je bilo, ok, zdaj bom jaz ne, mojim staršem bom pokazal, da lahko sestri bom pokazal, prijatelj bom pokazal, da sem jaz lahko podjetnik. Ne. Mm. Oziroma najprej sploh, da
Če se še vrnem malo nazaj, je bilo najprej to, ok, iz basketa ne bo nič, pol iz basketa ne bo nič, greš, ok, pa bom pa fizoterapeut, pa delu za basketaše, pol je bilo, ok, na fizoterapijo, fucking ne boš prišel, ele, kaj zdaj, ok, gremo na faks, ekonomijo se naredi in tam je bilo tako vse nekaj tako poprečno, ne, in meni pa čez poprečno ne maram, res, niti malo, ne. In potem je bilo, ok, zdaj pa dokaži, da si lahko nečem dober, ne? In to je bil marketing takrat. In potem takrat, v bistvu, ko sem šel iz prve agencije na svoje, oziroma, ker nisem hotel eno pogodbo podpisati, ne? Je takrat v bistvu pač tak, prejšen šef mi je rekel, pač prišel boš čez 2 meseca, prosi, da te vzamem nazaj. Ne? In potem je bilo tako, ok, lej, dokazal ti bom, da, te, da bom lahko sam preživel. Ne? In to je bil ta prvi dokaz, ne. In pol v bistvu od tega, ko sem imel pol skupaj z dvema prijateljama še agencijo, a ne, tri leta, je bilo eno od teh ta večjih strank, ko smo pač delali za njo, je bil HS Plus na Vigo Shopu, a ne, in mi smo v okviru tega smo takrat šli na Facebook, a ne. In pol je v bistvu to na Facebooku smo imeli dejansko en sestank in je rekla ena tam od skrbnice, ne, je rekla you are not a sustainable business, ne, in je bil spet šamar, ne, in jaz ko no boš ti videla, ne, zdaj in spet ok, gremo zdaj nekaj dokazati, ne, in pol ok, gremo temu, sam ne vem, ali je bilo to jeza, ali je bilo to, da sem jaz rabil to za ego dejansko pač to narest, ne, ampak ful je dejansko iz tega izhajala, ne, vsakič, ko se to naredili, ne bilo, ono, ok, zdaj moram pa jaz sebe ful upgrade, zato da bom lahko to dokazal, ker tako gledam nazaj, je bilo ful nezdravo, v bistvu, pač butest, kaj se vina, zakaj bi mogel pač enemu to dokazati stvari, ne, ampak mogoče sem jaz rabil to takrat, ne, ja. Zato da me to dejansko pušal naprej in tako je bilo, par takih primerov, veš, skozi kariero, ki je bilo uno, en te neki, ne vem, razpizdi, en ti down šamar, ne, in pač hočeš vstati, se upgradeati nič čez to, ne. In pol na koncu tista oseba, ki ti je ta dvom dejansko dala, te pol pohvali čez 3 leta, ne, in je tako uno, oh, zakon. Ok, kaj je zdaj drugače? Zdaj se mi zdi pa, da je drugače to, da recimo v prvih, ne vem, 7 letih je bilo meni ful tako, ok, delam zato, ne vem, da dokazujem drugim, da omogočam ljudem, da lahko delajo tist, ki imajo radi, da se razvijajo, da cool teami, da so, da delaš, ne vem, da folk rad hod, da se razvija, da podiraš rekorde, noter in to se mi zdi, da je bilo tista ta prva leta, da je ful na temu slonela, ne. In sem jaz dobil ful enih potrditev, ki sem jih rabil dejansko čez to kariero. Ne? In to je mene tudi fuelal za naprej. Meni so vsakič, ko smo podirali, ne vem, rekorde ali pa, ko si videl, oh, hudo, folk se ful dobro razume, give me 5 si da noter. Tako teče res ko urca dejansko workflow. Ljudje hočejo prijeti k nam delati, stranke hočejo dejansko delati z nami. Ne? In vse to nekako bil tako po moje, kaj je ego boosta. Ne? Ja, daj, cool delaš, cool delaš, cool delaš, ampak ni dosta. Ne? Moraš še dejansko naprej od tega. Pa zdaj se mi zdi pa v zadnjem času, sem pa po moje začel ki ful stvari se je naredil, pa verjam, da ful stvari bom še narejal, tudi, ker še vsem sem 30 star in po mojem še ene, ne, 35 let zih delo, ne. In se mi zdi, da zdaj pa v bistvu iščem nekako tako, ne samo tiste short term potreditve, ampak tako mogoče bolj gledam, ok, kva si želim med 30 in pa 40 narest, a ne, zdaj v naslednjih 10 letih. Ni tako, kjer rekorde bomo letos podarali, a ne. A veš, pol med 40 in pa 50 in tudi bolj razumem mogoče sebe in kaj si želim, pa tudi, da se čez različna življenjska obdobja, da se mi tudi želje dejansko spreminjajo, ne. Ker ful velik sem bil jaz temu zaznamovan, veš, ta shiny sindrom, ne. Ker delaš, ne vem, z podjetniki, eni so ful uspešni, eni so na poti k temu, da bo uspešni, eni ne ratuje, ne, in pokar un, oh, hudolej, te delajo 30 mijo, te delajo 50 mijo, te so daj čez 100 milijonov. Jaz moram tudi biti tak, a ne? Jaz moram tudi imeti podjetje, ki dela 100 milijonov, a pa nekje, a ne? Ampak tako pol se mi zdi, da sem zadnje par letih pa začel pri sebi v bistvu razmišljati sploh o temu, a veš, kaj je tist, kar pač meni paše, da mogoče ni zdaj meni life, da bom imel, ne vem, čez 10 let pač 100 milijonsko podjetje, a ne? Pa bil jaz un boki batina, hobotnica, okoli katerega se bo vse dejansko gradila, ne? Sebi si malo lajšil zadevo, malo pritiska si si dal
ki si si ga sam ustvaril, da s vsemi temi projekti si ga domal iz sebe. Ja, pa veš, velikrat sploh ni bilo tako, da bi dejansko meni ljudje dali pritisk. Točno to. Ampak sem jaz v bistvu kar mislil, a veš, kaj da bi zdaj rekel, aha, Lahi pričakuje, da bom jaz zdaj na tem podcastu ful razturil, pa mi nizdo nobenih navodil, ja. A ne? Pa da bom ne, to dejansko povedal, a ne? In pokar, aha, okej, okay, zdaj moram pa jaz prijeti res sprema, kaj svina, a ne, zato da bom to povedal. In tako je bilo ful dejansko teh stvareh, a ne? In ful mi je pomagal tudi to, recimo, jaz sem, ne vem, 4 leta nazaj sem začel s terapeutom delati, a ne? In pol te challenge-a, a ne? Uh-huh. In ti pač vprašal vne stvari, ne, okay, kdaj so ti pa to nazadnje rekli? Ja, nikoli. Mm-hmm. Zakaj pa to misliš? Ne, v moji glavi. Daj mi povej iz tega dela s terapeutom eno stvar, ki bi jo tako pač lahko deliš, ki se ti zdi, da ti je ful spremenila življenje. Po moje, da je ena oseba, ki nimaš filtra. Dejansko, da ne rabiš zdaj nekaj ful filtrirati, pa razmišljati to, bo, kaj bom, ne vem, zdaj, a moram paziti, kva reči, tako bom užalil noter, ampak je pač ena oseba, se mi zdi, ki, ne vem, sem ful srečil, sem to prve dejansko najdel pač tako osebo, a ne, ampak da lahko res pač odprem. Da je nekaj tazga, ki je meni mogoče strah razmišljati o temu, a ne, lahko reče na glas, ne, in no, reče, Jure, okej, a ne. Vse je okej, ja. Ta je močna, ja. Drugač to, kar si govoril, ne, ta pričakovanja, ki si jih ustvaraš oziroma kako si vsakič šel na nov step, ful sem imel Jordana v glavi. A ne? Tako Michael Jordan in kako si on včasih, a veš, ki so bili v finalu ali kje so bili proti Indijeni ali proti komu so igrali in si je z enega igralca zmislil, da je nekaj grdoče z njega govoril, pač sploh ni bilo res. A ne? Sam zato, da je pač vse ta ogen ustvaril. A ne? A vidiš kaj podobnosti. Ja, jaz mislim, da sem si to v podzavez dejansko bil, zato ker sem tega res na fertik pregledal. Pač od Jordana, Kobeja, Wadea, ne vem, Tim Groverja, ki je bil trener od vseh treh, ne, sem tega res ful pregledal. In možno, da je tako, da v bistvu sploh nekaj je bilo načrtno to dana, ne, ampak kar v podzavesti, da, aha, ok, zdaj tam le je ena, veš, kaj dvom vate, zdaj mu pa dokaša, ne, noter. Ni pa tako bilo nikoli, da bi uno rekel, aha, zdaj moram pa najdeti si enega. Ne, samo možno pa, da je to, zato, ker imaš toliko informacij, pa to, kad se ponavljajo, ker sem to res ful velikrat pogledal te stvari, ali, da ti pa kar dejansko pač pride nekako kri pa pomisli. Ne, to. Od Tim Groverja si mi dal en quote, ki ti je zelo všeč in sicer pressure is a privilege. Da. Pressure is a privilege. Kaj ti ta quote pomeni? Pač ko mi dejansko ful pomeni, da... Se pravi, sam da ga prevedem. Biti pod pritiskom je privilegij. Ja. Pač, če te dajem pod pritisk, pomeni, da ti zaupa. A ne? In verjame vate, da si tega sposoben. Kdo bi rekel, da te je dal največkrat pod pritisk? Po moje rok. Slapar. Ja. Pač on je meni dal... On je meni dal license to fail pa krila. Wow. Mrlinci stari. Ja. On je meni dejansko pač omogočil, da sem imel pač tisto svobodo, ki sem rabil, da je bil zraven pri tistih stvarih, ki jih mogoče nisem znal in tudi pozitivno pač gledal, a ne? Takrat, ko jaz mogoče nisem znal. A ne? In tudi takrat je omogočil, da sem jaz, ne vem, od 23 do 26. leta, ne, je v bistvu se vzpostavil en najmočnejši e-commerce podjetje, ne. Zaradi tega, kaj je dal mi nekako to dovoljenje, pa verjel vame, da bom pač to dejansko zmogel, ne, tako da to se mi zdi, da je pač tista oseba bila, ne. In tudi ko gledam, ne, ker sem jaz v ekipi, ker sem dajal možnost ljudem, ne, da napredujejo, ne, ali pa grejo na višjo pozicijo, ali pa mogoče čisto zamenjajo departmenta, ne. Je bilo vedno to, da nisi dol zato, ker mislo, fakt, da se vzlomil, a ne? Ampak zato, ker si mislo, ok, ta bi sfuro, a ne? In iz tega, to meni recimo od njega kot dejansko to pomena, ne, ta pressure is a privilege, da v to nekak stresno oziroma v situacijo pod pritiskom te bodo dajali ljudje, ki bojo varjeli vate, a ne? In da pač imaš dve opcije, a ne? A se boš fajtil, pa da ti rata, a ne? Ali pa boš pač pustil, pa bo ratal to stres, pa te lahko pač tudi ful pokople.
Ful zanimivo, da si to povedal, ker klej je še ena stvar, ki jo kot nezrel opazovalec tega talenta mogoče spustiš, in to je, da ni vse za vsazga. Ta način, ki je pri tebi deloval, po moje deluje na ful mal ljudeh. Ja, ful je. Ogromen 90%, da bi bili pod takim pritiskom, ki si bil takrat, ti bi pač počel. Ja. Ne? In tudi ti si pol hotel ljudem dobro, hotel si ljudem dobro s tem, da si na ta način, isti način, ki je tep nekdo pomagal vzleteti, probo njim pomagati vzleteti. To mogoče ni bilo cool, je. Tako. Jaz se spomnim takrat, sploh, a veš, takrat, ko smo začeli Gerija pa to spremljati, ne? Gerija. Gerija, ja. O, gremo tja. Gremo tja, stari, tak, da gremo. Bravo. A veš, da je bilo dejansko uno, hustle, deli, vsi loha, ne, pač moraš imeti ta self-awareness, deli, ne. In pa kar avtomatsko, aha, ok, zdaj bom jaz tak in pa mora biti vsi taki, ne. Ja. In zdaj bomo imeli sklep 15 folka mimo hasla, ne realno, ne. Ja. Sam, pač, realnost ni bila taka, ne. Pa to ne pomeni, da je den slab zrad tega, ne. Uh-huh. Tis, ki je mogoče pač men sede, pa kaj jaz rabam, mogoče že men čez 5 let ne boš sedel več, ali čez 2 leta, ne. Verjam pa, da enemu sploh zdaj ne sede to, ne. In se mi zdi, ja, da to si ful dobro rekel, ne. Da tako na začetku karere pomisliš, aha, to so pač meni eni dal, pa tako jaz delam in zdaj bom jaz tudi probal enemu, da tako. Ak moče narediš še slabš, ka pa on dejansko je, zaradi tega, kamo ti hočeš svoje stvari, ne. Točno to, ne. Jaz sem to enkrat opazil pri sebi, ker sem vodil ekipo, takrat še za Shine Brown. In jaz sem pač verjel, da če ti ljudem daš svobodo, da bojo oni delali ful boljš, ne? Mm. Pa sem pa videl, da enim to ne paše. Ne. Da eni ratajo zmedeni, stari. Svoboda je ful težka. Ful je težka, ne? Ful. Pač ja. Tako, se če ti gledaš, me je fotr to enkrat mi ful dobro rekel, ne? A imaš ti pač NBA igravce, a imaš ti pač igravce z druge slovenske lige, ne? A veš, ker zato, da lahko imaš ti proste roke, da si svoboden, a ne? Da imaš, da preznaš ti tudi odgovornost, mora biti fucking izoblikovan, a ne? Pismo, stari. Kle bi se strinju s tabo, pa se tudi ne bi, ker imam klele zraven levo od sebe, imam en velik dokaz. Velik dokaz, da ne rabeš biti izoblikovan, moraš imeti pa eno stvar in to je self-accountability. Torej, da ti si sam do sebe dovolj strok, da razumeš, da neko odgovornost prevzemaš s tem, da imaš ti svobodo, a ne? Ja. In až be je to naredil vrhunsko, sem pa tudi jaz po drugi strani ta zrel člen, ki sem dal veliko ljudi že čez, ki sem jih vodil in sem videl, ok, v redu. Tudi, če imam svobodo, še zmeri sem jaz tist, ki moram pač poskrbeti tukaj za neke predalčke okvire, v katerih se on lahko igra. Ne? Uh-huh. Če bi jaz njemu rekel, lej, po svoje razvij to, kakor misliš, mi dva ne bi prišla z točke niž do točke ena. Ne? Tako da se malo prepleta. Ja, ja. Pa se jaz tako kot izoblikovan sploh ne mislim, da rabiš imeti 5 ali 10 let izkušen. Jaz mislim, da je to predvsem glava. Glava. Izoblikovana. Ja, 5 malo globi. Lahko je to dejansko najmena oseba, ki je stara 19 let, 20 let, pa ima že glavo na to pravmu mestu, a ne? Ja. Ja. Pa že neki chase, pa je pripravljen vložiti to, pa ve, ok, to so stvari, ki so meni pomembne in bom šel za njimi, a ne? Na drugi strani imaš lahko enega, ki dela že 15 let, pa še vedno ne ve, kva mu je, ne vem, purpose, v čem je dober, a ne? Kva si želi. Je mogoče tudi tis humble oseba, da bo to delala, mogoče tudi izgubi underdog, vse pa ne, pa it pač tiste stvari, pa je mogoče, oh fuck, zdaj moram še enkrat začeti, ne, jaz pa zdaj ne bom tega delal, ne, zato ker na prejšnjoj stvari nisem tega delal, ne. In se mi zdi tako, da to je ful odvisen v temu, ne, mogoče lahko rečeš temu self-mastery, a veš, koliko v bistvu na sebi delaš, ker ful se vidi tudi, ne, pri mladih, da je teh, ki delajo ful na temu, na temu mindsetu, kako dejansko razmišljajo. Ne. Mislim, to sploh ni pogojen z enimi leti izkušnjo ali pa nekaj tazga. Kako vidiš ti sebe oziroma kako si se videl čez vse te procese? A si se videl kot underdoga? Ja. Ja. Kaj ti pomeni ta beseda? Pač meni to pomeni, da je to ena oseba, ki mogoče nima čisto vseh navijačev na svoji strani, oziroma jih je zelo malo, na začetku si sam, a ne, in pač ima ene velike sanje, oziroma ene velike cilje dejansko pred sabo, a ne,
je pripravljen iti čez tist, ker je treba iti za to, da priješ tja, a ne? In da si pripravljen tudi potem se učiti, delati, spreminjati, za to, da priješ pač do tja. Tako da jaz mislim, da kljub temu, ne vem, da mogoče kot en zunanji opazovalc lahko vidi to, aha, okej, ne vem, Jure tu je zdaj že to ratala, ne, pa lahjo, tebi je to ratala, pa to, se vrozi naslednja stvar, ti bo ful lahka, ne, zato ki itak že vse poznaš, ne, sam ni res, ne, velika ti je, da vsakič, ki greš na novo, da je teži štartati, zato ki imaš tudi više pričakovanja dejansko do sebe, ne, ampak se mi zdi, ja, da ta underdog oziroma mindset, pa vsebno skogarkoli pač dejansko ti mu rečeš, pa je to, da nekak staviš sam nase, da ne rabiš ful širok krog ljudi, ki mogoče na začetku te tam nekaj spodbuja, pa kaj, ampak ti je dosti, da so to oni najbolj bližnji, a ne, pa pač delaš tiste stvari, se razvijaš, pa česaš pač nekaj velska. Mm. Hodo, lepo si povedal. A je bilo z glave? Lepa. Če bi, ki smo lih pri taki tematiki, če bi govoril zdaj svojemu sinu, ki je star 20 let in ga je začel podjetništvo ful zanimati, kaj bi mu rekel? Kaj bi mu rekel 20 let? Prvo bi rekel, pač probi, nimaš kaj izgubiti. Pač najbolj si naredi ten MVP projekt tak, da lahko dosti hitro dejansko štartaš, da dobiš pač feedback iz trga. Ne med ego, se pravi ego iz tega vidika, da moraš se sam pogruntati. Jaz vem, da to sem jaz veliko napako naredil, ker sem šel na to, da aha, vse bom sam pogruntil, za vse sem sam, a ne. Nobena ura tukaj dobro, kaj jaz narest, a ne. To se mi zdi, da je ena taka stvar, da pač ne me tega opraviš, pač learn from experience, a ne. Tudi prost za pomoč tam, kaj dejansko rabiš. Pa recimo meni je od 20-ga let, med 20 pa 30-im letom, recimo meni je manjkal to, da bi imel dobrega liderja. To mi je ful manjkal, a ne. Da bi dejansko delil v podjetju, ki bi bilo izoblikovano, pa bi imel pač ful dobrega liderja, a ne. In to bi recimo bil men za enega sin, mojega sina, ne vem, 20 let starega podjetniškega po eni strani, probi itak zakon zdraven, ne, dob informacije, tudi če prva stvar ne bo uspela, jaz sem še vedno rad, še vedno te podpiram noter, niti slučajno ni uspeh, povezan s tem, kako jaz dojemam pač enega, všeč mi je, da se probava gled te stvari. Ne me tega ta iz tega vidika, da ne rabiš se sam oziroma boš veliko bolj najeb, če boš probil vse sam, pa da fajn je, da si v te early stage-u podjetništva, da greš tudi pač nekam delati oziroma da imaš možnost ali s kakšnim mentorjem, ampak kaj nekdo, ki je že izoblikovan, ker ful drugačne stvari se mi zdi, da so pomembne, a ne? Ker jaz sem rabil, ne vem, 7 let, da sem razumel, to, koliko je v bistvu pač pomembno ta skill delati z ljudmi, leadershipom, vision, noter, koliko je pomembno, da ljudje verjamajo v tisto pot, kaj dejansko hočeš iti, a ne, zato, ko se ne bo čez noc zgodila, a ne, kakšen impact ti to lahko naredi, kakšen impact to lahko naredi, če imaš ekipo, ki dobro sodeluje med sabo, če je dobra komunikacija, a ne, če imaš ti lead by example, a ne, tako take stvari se mi zdi, da bi probal pač dejansko deliti. Hodo. Če bi pogledal na podjetništvo, tako, ko si govoril zdaj o njemu, a ne, kaj bi rekel, da ti je dal, tako, če bi eno stvar mogoče izpostavil, lahko tudi dve, kaj ti je podjetništvo dalo kot človeku, če se te naučilo? Po moje to, da v bistvu sem rad tudi kot oseba, ful boljša verzija samega sebe, zato, ker je bilo to, ki je bilo dejansko teh enih challenge-ov vmes, stresni situaciji, dvomov, strahov noter, ne, da pa če ne delaš na sebi, ne boš mogel pač dejansko zgurati čez te stvari. Ne. Tako to se mi zdi, da je ena taka stvar, da mi je dal to, da sem ustrajil s temu, da
se razvijaš, da se učiš, da se pogovarjaš, da se networkaš, da sem spoznal v bistvu ful ljudi, ki tako res ful wow ljudi, ki jih drugače ne vrš ne bi, a ne? Dal mi je tudi svobodo, pač svobodo glede tega, da sem nekako lahko večino karijere pač sledil temu, kar sem si jaz želel, a ne? Dati tudi tako eno, se mi zdi samo zavest, ki imaš ti eno moč tega ustvarjanja, ne, se pravi, kaj dejansko lahko v bistvu ustvaraš, če neki cajta, neki delaš, a ne. Dal mi je to, da po moje tudi ful bo razumem svoje čustva, pozitivna in negativna, a ne. Pa še po moje še 100 stvari. Hodo. Kaj pa misliš, da je ena stvar, v kateri se premalo govori v podjetništvu ali pa v biznisu nasploh, tako da je malo da jo malo pod prepražnik velikrat pometamo. Tako ena stvar, ki bi si želel mogoče, da bi se malo zavestali bolj. Da je ful neuspehov na poti, ful. Tudi jaz sem bil pač blizu podjetnikom, ki so delali, ne, 50-100 milijonov. Ne. Ja. In pač običajno, ko ti gledaš kot zunani opazovalc, imaš ti, njim je lahko, a ne. Pač on ima zdaj to gnarje, v takmu avtomobilu se prpele, on gre 60 dni na leto, gre na dopusta, ne, pa vikend ima tam, veš, in je vse tako uno, hudo zakona, ne. Ampak pač ful velikat so te ljudje, so tako, so obdobja, ki so uno res prazni, ki tako, pač, fakt, za kaj jaz to delam, ne. In pač ful je dejansko tega, ne. In tudi jaz sem imel pač tako ful enih obdobij, ne, ne vem, lahko ti dam pač primer, recimo, jaz sem si ful želel od začetka karijere, že takrat, ko sem začel, ne, sem šel, ne vem, na eno izobraževanje in takrat je bilo, kao, napište si cilje do 30. leta, ne. In jaz sem imel do 30. leta, sem imel napisan, zanj sem glih listek, sem najdel, podjetje s 25 delavci, ne vem, predavil pred 1000 ljudmi. Da si kupim kao avto blagovne znamke, da si kupim hišo, da začnem družino, a ne. In to je bilo takrat. In mene te stvari so meni ful drajvale, a ne. In ful je bilo zanimivo, ko vsakič, ko se je ena od teh stvareh zgodila, sem jaz bil prazen. Wow. Pa če sem bil, lahko jaz ne znam povedati, koliko sem bil lani, so se mi dva z mojo ženo so se vselila v hišo, a ne. In jaz prijem noter in vsi, čisto vsi, o, zakon, hudo, ki bajta, dobra lokacija, zakon, res, kao zdaj si pa lahko res uspešen, vesel, zadovoljen, ampak jaz sem bil tako prazen. Jaz sem tako pri sebi samuno, kva, še depresijo padel, kva je. Fuck. Pač ko, hao, a to je to, zato si delal zdaj 7 let, si dajo na stran, a ne. In si se odrekel stvarem in zdaj to in zdaj kle in kva. Kaj je drugačen life, ni nekaj bil baš drugačen life, a ne. In to v teh stvarih, tudi v teh prazninah, pa tudi v teh neuspehih, ki si jih imel tudi ful. A ne, v temu se mi zdi, da se pač ful premalo govori. Ful zanimiv, da si to delil. Ker se mi zdi, da je kar taka, taka tema, ki se strinjam s tabo, da se jo premalo menja, sploh v podjetništvu, sploh v biznisu. Ne? Minuta mok. Ne. Razmišljaš, kaj bi šel? Ne. Samo v tej točki praznine razmišljam zdaj, ker probam jaz en primer pri sebi najdeti. Ful je velika, to veš, tako, da tudi, ko si z človekom pogovarjaš, ne, bo, on bo nasmejan, samo ti bo prazen. Ja, o, fak, star, tle si me kar malo stresa zdaj, ne. In boš vprašal, kako je, no, on bo rekel, v redu, sem ni v redu. Ne, on ima toliko skrbi noter, da nor. Shit, stari. Shit. A kaj si to praznino nekako občutil, daj mi povej malo, kaj se je zatem zgodil, kako si jo zapolnil, kako si shendlil situacijo, ker rekel si, kva bom v depresijo padal, kva se je pol zgodil, da si pač prišel nekako ven iz tega toka, mogoče malo bolj takih negativnih misli. Pač v bistvu ful ni bilo tako hitre rešitve, pri meni ni bilo. Pač ko najprej sem v bistvu to, najprej sem videl tako pri sebi, da sem pač zagnanost tako za samo delo se ful umirila. Pač res ful, tako mi je bilo okej. Okay. Zakaj bi sploh še naprej to delo?
če zdaj dejansko pač ok, zdaj to ena stvar, ki za vse je ful wow in ti jo imaš čistnač, v bistvu ni neki ful boljša life, da bi rekel, pa zdaj gledam nazaj, sem hvaležen, da so to naredila, ne. Mm-hmm. Pa se ima zdaj fajn v hiši, ne. Ampak tako v ene 3-4 mesece je bila ta praznina je bila ful velika, ne. In pač pol je bilo še tako, da ene mesec pa pol po temu, ne, se je pa še na šihtu se ne, pač neki ful, ena stranka začela pač ful velika srat in je dejansko, je meni bilo psihično to tudi toliko naporno, da je bilo kar naenkrat, tako lih pred dopustom je bilo in jaz se začnem trest, uno, pač v zuni je bilo 35 stopin, jaz se začnem trest, zebe me, ne, in jaz grem pod vroč tuš, pač, tuž do konca, da. Jaz grem po tuž notri, meni še kar zebe, ono, trese me ka svina, nikakor se nisem mogel segreti, ne. Tako z zubmi, tako drgetam skos, ne. Po glavi mi gre, fuck, ti boš delal me burnout, ne. Delal boš out za en let, dve leti, boš ven. Jaz grem pod kouter, se zavijem notri, meni še kar to. Pol noči nisem mogel dejansko spati za tem, ne. In naslednji dan se, ampak ni bilo pol, ni bil burnout, kot bi v teoriji kakšen je burnout, ki si pol out, ne vem, pač eno leto, ampak kaj, ne. Ja. Ampak je bilo tako fucking scary, je bilo, ale, what the fuck, stari, pač lej, 28, 29 si star, ne moreš ti to dogajati, no. Se pravi, zdaj prvo imaš to praznino, pot je zdaj še toliko zjebala, ne. In pa sem v bistvu začel tako nekak presep, kako sem iz tega pa prišel, je, da sem začel pač na sebi ful delati, ne. Mm-hmm. Da sem se nazaj, ok, zdaj boš pa spet treniral, a ne. A zdaj boš pa spet knjige začel brati. Zdaj se spet z unimi ljudmi povezal, ki so ti včasih bili pač ful pomembni, ki so ti tudi challenging noter. Mm. Ful ti je pomembno tudi, da najdeš pač, kaj je next, ker meni recimo vem, da je zamoril, ker nisem jo, ok, kaj po temu, kaj plan po temu, a ne? Ker jaz moram imeti pač en cilj, kam grem dejansko naprej, a ne? In to mi je, takrat mi je ful tako pač pomagal, da sem si pol dol te ene smernice, ok, pač najprej za glavo poskrb, za telo poskrb, kam dejansko greš, ful je tukaj tudi, ne vem, družina pa bližnji, so bili pač ful pomočeni. In te stvari se pol pač sestavljajo skup. Mm, zanimivo, stari. Ja. delo na sebe pa, ne, plus to, da si ti sposoben v situacijah, ki se ti začnejo dogajati, ki so veliki pritiski, ki imaš občutek, da se vse usuva na te, a ne? Še zmeri nekak biti prijazen do sebe, mislim, da se kle switch naredi, ker ti enkrat uno preznino filaš s tem, da v bistvu že vse imaš in da ne glede na to, kaj dobiš zunanjega, kar si želiš, ne vem koliko, če ti v seb ne znaš najdeti ljubezni do sebe, mm-hmm. do tega, kar si, do tega, kar delaš, ti nobena zunanja stvar ne bo pomagala. In mislim, da si ti to občutil tako uno, s prve, a ne? In kva zdaj, kaj to imaš, kva zdaj, Jurček, treba bo začeti delati kle noter, a ne? Ne sam od zuni, pa v cifrah, pa to, a ne? In ja, se spomnim na enih pogovorov, se spomnim na enih sprehodov in kako je ta občutek pri men, tim čisto iskreno povedal, občutek, da moram jaz stopati na tvoj nivo, ali pa tep dokazati, da sem jaz lih toliko sposoben, kot ti, ali, ali pa tep povedati, koliko si sposoben, itd. Kako je počas začel zginjati, ker dejansko sem začel čutiti, da je ono tako, ok, v redu, mogoče pa ne rab več tok pritiska, mogoče ga ne ustvarja, niti on več toka, ne? Mogoče kar zdaj ustvarja je neka želja, neka potreba po miru, po tem, da je vse v redu tako, kaj je. Da se narab nič zgoditi, da bo vplival na njegovo srečo, ki je sposoben najdeti oseb. Kle se meni zdi, no, da si ti... Ja. Sorry, ki ti skačal noter, ampak to se jaz ful spomnim. Lani, ki sem bil 30 star, ki si ti, ki je bila una video čestitka ja. In si ti rekel, da sreča ni okol mene, ampak je znotri mene. To se jaz ful velike se spomnim, stari. Res. Ja, čut se... ne vem, soznoči sem, da bo stari, ker vem, kako je narediti transformacijo iz tega, da iščeš potrditev, iščeš srečo, iščeš vse, kar sploh ne veš, da obstaja, ne znaš pa not pogledati, ne? Yeah. In da lahko sporočilo, ki ga jaz nekomu predam, tako
uspešen mu, ne, se sva spet pri teh lovorikah pa tem, kaj bullshit, da tako ostane v spominu, tudi meni ful veliko pomena, veš. Hvala, stari. Kaj vem, da imava neko pot za sabo, ne, 15-20 let, veš, in vmes ni bilo rožna, to vmesa, ne, pač sva bila skoraj, ne vem, no bom rekel skregana, razdvojena, sploh ne zaradi naju, ampak zaradi vsega, kar se je okoli dogajalo. In sem ful vesel, da sva najdela nazaj to točko, ko sva se srečala, pa ko je bilo uno, še un sprehod, 3 ure, ko sva šla. Ja, sam je bilo prav uno, čutil se, ok, to je the right move. Saj jaz sem tako čutil. Ne. Točno to. Prav uno, pustila sva to nebuloza za sabo in sva rekla, ok, v redu. Kaj lahko še midva vse skupaj ustvarva, če se sam sprejmava drug drugega tazga, ko sva. In si sam drug drugmu odpirava vrata itd. In se sam podpirava. Ne glede na to, kaj drug naredi, koliko je uspešen itd. Ne, ne, ne. Človek človeku. A ne? Več je kot samo titule, milijoni, uspehi, podjetja, ki si jih ustvaril, podjetja, ki si jih pustil za sabo itd. Ne? In ena skupna točka, ki po moje je vedno ostajala skupna in si mi tudi quote poslal od njega, je bil Gary V. In Gary V ima quote, ki reče you do you. In ta quote si rekel, da ti je zelo bliz. Zdaj bi pa jaz počastil Garyja s tem, da se malo pogovarjava o njemu, ker nama je obema tok dal. Še v živo sva ga videla. Še v živo sva ga videla, spoznala in stari moj, to energijo, ki sem jaz takrat pri njemu začutil, nisem takrat če čisto razumel, zdaj jo ful bolj razumem, ampak on je bil točno to, kar je. In mi je ful cool, da si ta quote pri njemu izpostavil. You do you. Kva te pomeni ta quote? In kako ti je on tukaj pomagal? Pač, meni se di, da najprej ga sploh nisem razumel. Jaz sem je to ful časa, dejansko ta quote sem jo na vzadju telefona, takrat, ko sem ga spremljal. Ne? In jaz sem po moje takrat to razumel, ka you do me, ka dobro bi ka Gary. Ale, jaz sem ga po moje tako na začetku dejansko razumel. Ale. In je bilo uno, ok, on dela to, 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 zdaj bom jaz isto. Ne? In on je bil neki en obdobje moje karjere, je bil vzornik, a ne, mentor. Ampak pol v bistvu šele, ko sem imel, nekako sem se umaknil od tega, pa sem začel razumevati stvari, je meni začel, ok, pač res je pomemben, da jaz razumem, pač kaj sem jaz, pa kaj se želim, kaj se želim postati. A ne? Tudi bolj, ko gledaš v bistvu nazaj, bolj, ko si hotel biti neki drugega oziroma bolj kot en, bolj te je svoje tiste stvari, ki so dejansko pristno tvoje, so se bolj pokazale ven. A ne? In to meni pomeni, da v bistvu vsak človek ima nekak svojo zgodbo, ima svoje močne lastnosti, ima slabe lastnosti, stvari, ki ga jezijo, ki je žalosten zaradi njih. A ne? In pač to je okej, okay, a ne? Če imaš od tega. In tudi, ta, in tudi ti se boš pač spreminjil glede tega. A ne? Ampak ful je pomemben, da se mi zdi, da greš iz sebe najprej, ne, ker pač copycat ali pa sam posnemati nekoga, ne, se mi zdi, da nikoli ti ne bo dal tistega fulfillmenta, ki ga rabiš znotri sebe. Hodo. Kaj pa tebi ta pomeni? Mislim, da tudi takrat, ko noben drug ne verjame vate, da si ti svoj number one fan, pa ostaneš ti. Itak je to zdaj lažje govoriti, ko nekak daš vse te titule stran, pa te lupince, ki so ti bile programirane, vse, kar se ti je dobrega, kar se ti je slabega zgodil, kar misliš, da te še kar definira, kadar stran je pol malo lažje začutiti to, kdo si, a ne? Kdo res si, ampak se mi zdi, da ljudje, ki se dajo v velik situaciji, ki so težke, ki upajo narediti korake, ki začnejo svoj biznis, fejlajo, začnejo še enega, fejlajo itd. Ne? Da taki ljudje prej ugotovijo, kdo res so. Da niso v nekih kalupih, da niso v nekih lupinah. In meni je Gary V vedno dajo občutek, da ne glede na to, koliko grem izven tega, kar od mene pričakujejo starši, kar od mene pričakujejo, ne vem, frendi, kdorkoli, on ne vija zame. Da vedno je on tam, ker jaz mislim, da sem pri njemu prvič začutil v nekem takem liku, ne, da
ne glede na to, kaj naredim, me ne obsoja. Da je vse good. Da se sprejet. Da sem sprejet. In da, če bom nadaljeval po tej poti, bom ful srečen in ponosen. In, in to mi je on dal že takrat. In ko sva ga spoznala, sva bila itak dva pizda. Osemvrska. Stari. Mislim, ne. Kaj dve punce, ki je bil Justin Bieber, 16 let star na koncertu, ki sta, ki bosta skaplih kar padle. Ja, jaz, ki te posnetke zdaj gledam, sem tako po dobro, pa dej pa pizda. Boj se, dej no. V easy. Ampak dejansko sva videla takrat toliko enega navdušenja imela vseb do njega, da sem ful vesel, da sva ga tudi pokazala. A se kdaj vprašaš? Super fans, ja. Še to nama je dal, stari. Oj. A se vprašaš kdaj, oziroma tako malo, če se poigraš s svojimi mislimi, kako bi zdaj zgledal pogovor z Gary Vee-om? Oh, fuck, ne vem, stari. Ne vem. Jaz sem se doskrat, stari. A res? Ja. Kaj pa bi? Jaz se pogovarjam kdaj z njim v pouspanju, kakorkoli. Mm-hmm. Jaz ga velikrat tudi sanjam in mi dva mava debate in... Res pač ustvarjava stvari skupaj in tako. Hello. Ja, ful dober. In dejansko imam momente, ko se pelem z liftom, pa pomislim na njega in mi kar pride nek stavk, ki bi mu ga rekel. Mm. In ne vem, se je tudi že zgodil, da je kakšna solzica pretekla. Ne? In večinoma je povezan s tem, da pač vedno si bil kle za me in vse, kar bi ti rad rekel, sam je hvala. Ne? Nobenih, oh, you're the best, ne vem, nekih tega pobezlanga uma, samo uno, sam hvala, se vem, ne rabiš nič od mene, ampak ne morem ti niti vrn tega, kar si mi dal, ampak uno, hvala, to je to, ali. Kle mi gre um ponovat zdaj. Ti boš do enemu drugemu to. Že dajem, mislim, da stari, že mislim, da dajem in je pač uno. Če bi nekaj od tega človeka lahko dobrega vam potegnil, mislim, da sva obata najboljš potegnila. Vsak mu se to na svoje kaže, ampak pač to je to, ker se preklopa še enkrat na tazga človeka in ti daje skozi to, kar govori, to, kar kaže. Mm-hmm. Ne sam mindset, ampak tudi kako marketing delati, kako ekipo voditi, kako biznis graditi, kako, ne vem, cold calling delati. Ne? Veš, koliko enih hekov on da, stari, za ston model. V tem času, ki ga spremljaš. In že to je ono tako, wow, leading by example, ne? Ja. Na 75 Hard si šel, od Andy Frisele. Sem se spomnil, ker si mi dal quote od njega, ki pravi, the best time is now. Se pravi, pravi trenutek je zdaj. Dajte prvo malo povej o tem quote, kaj ti pomeni. Okay. Pa mi pa povej, kako si se počutil med 75 Hardom, pa kaj to sploh je. Ok, cool. Kva mi pomeni najprej quote? Da ne je čakati, ker jaz sem pri sebi sem ful veliko tako videl, da ne vem, razmišljaš, pa kva gre lahko narobe, kva gre lahko prav, kva vse bi rabil noter in pol un, par mesecev je mimo in še kar nisem nič naredil. Ne? Pač zdaj naredil. In se mi zdi, da vse te stvari, ki sem mislil, da sem jih rabil, da sem nekaj začel, jih nisem rabil. Ne? In ta kot mene vedno spomne tako, da le zdaj lahko začneš, ni panike. Ne. Ni tako strogo, zdaj začni, ne. Ampak zdaj lahko začneš. Ne. In to meni dejansko ful pomena, ne, da lahko rečem, ok, ne vem, jaz pre se, pa ne sam, ne vem, z deloma pa nekaj, ne. Tudi, ne vem, če viješ, ok, pauzo rabo. Zdaj si lahko zameš pauzo. Ne. Ni treba čez 3 mesece. Ne. Ok, štekam, stari, ful močna. In tako se mi zdi, da to jaz od tega vzamem. Ne. Da si dejansko daš dovoljenje, da je izbira tvoja. Ja, in to je ta freedom spet. Ne. Ti imaš kontrolo. Ja. In se mi zdi, da je tudi to je v bistvu, ker ta 75 Hard, ta program, ne, od njega, pač ko začneš je v bistvu... Ko gledaš, to je pač 75 dni, delaš pač različne teske, ko je od, ne vem, diete, brez cheatmealov, 3,8 litra vode na dan, 2 treninga na dan, ne vem, progress picture delaš, še par stvari je zraven, ne, je tako, no, ok, to bo ful težko za moje telo, ne, se bo moje telo lahko regeneriralo. Ampak v bistvu, tako, meni največji challenge je bil za glavo, ne, ker ne glede na to, kva se ti zgodi,
moraš sam do sebe biti toliko accountable, ne, da rečeš, ok, jaz bom to vse naredil. Ne, nekako bom skuiznil to noter. Ne. In se mi zdi, da dalj cajta, ki s tem ustrajaš, pač bolj je po sharp tudi mind. Ne. Mm-hmm. In tudi se mi zdi, da poznaš tudi bolj izkoristiti nekako, ok, zdaj, ne vem, pač danes si z drugim treningom si končal, ne, zdaj imaš time to relax. Ne. In pa si res, no, ok, zdaj se bom sprostil, zato ki jutro bo spet fucking težko. In to se mi zdi, no, da je pač tista stvar, ker ti glavo dejansko naredi. Ne. In tudi to, zato ki je toliko intens, pa ki je toliko stvari, ne, se mi zdi, da je tudi tako, ok, pač danes lahko narediš ful stvari, ne. Ker drugače bilo, ok, no, vem, 3 treninge na teden, 4 treninge na teden, se dosa, ne. Pa zdaj boš delo 2 na dan. A ne. Ok, kom delo zdaj 2 na dan, moram si doma gym naresta pa nekaj, zdaj, ker nam se zdaj furil vsak dan, ki bi šlo preve časa. Se en mora biti tako zunij, a ne? En mora biti dejansko zunij, a ne? In no, je, to mi je dal tudi tako, videl sem pri sebi, da sem rabil to, zato ker pri meni je tako, se mi zdi, da gre ful v valovih, a veš, si, no, enkrat si na piku, pa si malo tako, pa pade noter, a ne? In spet rabiš nekaj, da te pele dejansko tja na vrh, a ne? In to je, recimo, jaz sem rabil dejansko to, ker sem rekel, ok, zdaj pa moraš prijeti v formo, glavo, da si zrihtaš noter, postaneš spet ful dobra verzija, ne vem, mogoče še nikoli nisem bil z glavo tam, ki sem zdaj, a ne? In zaradi tega, ker si jaz zaslužim to, ker si ljudje, ki so okoli mene, si zaslužijo to noter in tudi verjamem, da mi to pač ful pomagali za naprej. Frisela je meni všeč zaradi tega, ki poveš stvari tako, ki so. In se mi zdi, da je tudi ta program narejen tako, lej, not se narabaš for everybody, narest. Tako ja. Fis. ni za vse, narabaš ja. Narest. Ja. Ni, narabaš. Sam ti si edini, ki je odgovoren, boš naredil ali ne. Ja. Pač, lahko golfaš, če hočeš, meni je vse ena, ne? Ja, sem ti boš vedel, da si golfal. Ja, se to je. Ja. Jaz sem prišel do 35. dneva. Jaz sem tudi lanc, nisem lan, ne vem, 25, nekaj tazga. Ja, meni je pobral stare. Meni je tašča vprašala, če sem orangobolan, ker sem, nisem mogel pojesti dovolj hrane, kvalitetne, da bi zadovoljila potrebo, ki jo telo ima, če ti treniraš 2x na dan. Ja. In to me je zjebalo. Načeloma, kar se tiče branja knjige, ni panike, 10 strani na dan, to mi je bilo cool. Progress peak, pač ni panike. Ampak ta 2 treninga, ne da mi jih ne bi bilo, da mi jih ne bi ratel narediti, ampak izmučta te. Yeah. In to je vsak dan, to ni ponedeljka do petka, to je 30 dni zaporedoma, dvakrat na dan trenirati. In jest moraš pa samo clean. In je bilo fucked up, stari. Nisem kalorij dosti dobo, ne? In me je čist pobral. Bil sem brez energije, slab sem, bil sem rekel, ne, jaz imam dosti, ne. Vem, kje sem zafukil, pač, ker nisem dosti discipliniran glede hrane, da bi si vnaprej pripravil, ne, ti si verjeten si, da si lahko dosti pojedel. Clean stvari, ne. Se že riš, pa piščanc bi bilo dosti, ne. Sam kaj, ker se meni ni dal skozi kuhati, pa sem pa neki šejke na te pa. Mogoče už pa še kdaj probil. Bom, sigurno bom. Sigurno bom. Zdaj, oktobra grem na neki, ne vem, program. Hada. Ka pa čist eliminira dopamin. Res? Ja, tako da bo kar sik, bomo videli, ampak imaš tudi treninge noter in vse. Hada. Tako da, ja. Zdaj gre na en quote. Aja, by the way, jaz sem Jureta prosil, da mi 10 quotov pošle, ki so mu tako najbolj blizu. Domačo nalogo mi je dal. In se jih bo dotaknila. Domačo nalogo je dobil, ja, tako da veste, iz kje to prihaja. Prvič, po 12 letih. Ja, evo. In to dobra, dobro si se odrezal, učenec. sestra Maja, ne? Ja. A drugač folk ve, da sta vidva brat pa sestra, tako generali, v teh ikom krogih, ki sta oba ful ja, močne. Pa ne. Maja Voje pa ja, Jurek pa ne. Ško, ne, po moje zaradi tega, ko ima drug priimk, ne, ker ona pač se poročila in drug priimk prevzela, pa midva so tako, pač zno, ima midva ful zanimiv tako relationship, ker tudi, če se ne vidva, ne vem, pretiravam zdaj pol leta, bo mi dojela tako odnos, da se vsak dan skup. Ja, ja. In tudi tako velikrat se, ne vem, ne pojavljava skupi pa to, ne, in tako mogoče pač folk ne ve zdaj, da so brat pa sestra. Ampak jaz vedno z veseljem pa s ponosom povem, no, da so brat pa sestra. Ja, ok. Ona ti je dala en quote. Ja. Nared si krok ljudi, ki te bojo spremljali, podpirali, ter so veseli, ter se veselili na tvoji poti. Ja. Tako, jaz sem imel ful velikrat, sem imel v karieri, sem imel probleme s temu, a ne, o, kaj si on mislil, ne. Ampak tako prav specifična oseba, kaj si mislil, ne. Ja.
In to je bilo, ne vem, 10 ljudi, kva si on misel, kva si on misel, kva si on, zdaj sem, ne vem, svojo zgodbo sem končal, ok, kva zdaj on misel si o mena, ne. Mm. Pa spet, nič nisem slišal dejansko od njih, da bi oni me rekali. Ja, nisi bil prijazen do sebe, ne. Ja, in pol je, pač Maja je vedno tako, ok, kjer je od teh ljudi bo dejansko pomembni čez 5-10 let, kdo od teh ljudi bo na tvojem pogrebu. Ja. Okay. A so res pomembni, kaj si mislja. Pa si oni sploh to dejansko mislja. Ne? In pač ona, mi da so tako po eni stvarih ima skupne, stvari so ful različna. Ona je ful networking z vsemi noter, vsemi na konekta, na mesečih, ki jih pišeš, ti bo ful hitro odpisala, jaz sem čist kontra. Ne? Pač meni je tist quality ljudi, ki jih imam okol sebe. Ali? Pač jaz rabam, ne vem, v življenju, ne vem, 8 ljudi, pa še to ne, s katerimi se dobro razumem, a ne. A 8 si rekel z Radkovbija. 24. Ne, pač en krog teh ljudi, a ne, ne vem, bližnjih, par prijateljev mi je dovolj, a ne. In Maja je mene k temu vedno se mi zdi usmerjala, a ne, da ok, what matters, a ne, pa who matters, a ne. In iz tega, pač jaz iz tega kvota dejansko to dobim, a ne, da ta krok ljudi nekaj je teh, ki so, ne vem, družina, a ne, nekaj je, ne vem, partner, kakaj si izberaš, a ne. Nekaj so potem prijatelji, coachi, network, ki ga imaš noter, a ne. In se mi zdi, da je ful pomemben, kakšni ljudi imaš okoli sebe, ker bo ful spremenil tvoje odločitve, tvoj nivo energije, tvoje zadovoljstvo, tvoje veselje noter in iz tega pač jaz dejansko to vzamem. Mm. Hudo. A ima je ti dala kdaj kakšen na svet? K... Tu so še rekel šamar. Šamar, to po moje, da ne. Tako fizično ne, ampak tako po vprašaljih pa kar velikrat ja, večele, ja, ja. Da te julo, se kaj sve to vprašale. To sem mi pa že rekel, ja. Ja, zato, ko me to kdor pozna. In to čem vek vam mora vprašati. In meni je težko biti s kakšnimi vprašanji. Za kva? Zato, ker ne imam odgovora. Ko bi rad imel stvari pod kontrolo, ko bi rad imel znanje pa vse v zadje, ne. In zato je s kakšnimi vprašanji ful težko biti. Zato, ker mogoče tudi vem odgovor oziroma predvedem, kaj bi lahko bil, ampak mi strah dejansko nekaj naresta. Ne? Mm-hmm. In ona ti ta strah ekspoza. Ja, isto kot Simona. Žena, čist isto. Žena. Žena ti je dala tudi en lep quote. Ja. Ustavi se, naredi switch in bodi v trenutku. Ja. Tem mislim, da sva že zelo veliko povedala danes, ne? To sem tudi jaz opazil, da si začel dejansko to delati v praksi. Mm. Ampak daj mi ti povej, kako mogoče je ta quote pršel v praksi do tebe in kako si ga razumel in kako si začel pač pol neke spremembe delati. Pač jaz sem, pri sebi sem ful videl, a ne, da tudi takrat, ko nisem dejansko aktivno delal, a ne, da sem razmišljal o tem, kaj treba narediti, pa kaj bi lahko spremenil. Ne? In jaz sem bil na imija Simona, so bila doma na kauču, gledala film, jaz sem razmišljal, ok, ne vem, kva bomo jutri naredili na Nemčiji, zato da bomo večje prodala. Ne? In ona je mene vprašala, a si ti zdaj le z mano, a si kje druge? Mm-hmm. In potem bilo, nisem, ne? Ali pa, ok, kva sem zdaj le povedala, ali? Ok, spet nekaj drugega razmišljaš. Ne? In to je bilo nekaj tazga, ta switch, a ne, ok, pač ne rabiš biti skozi na delu, a ne. Uh-huh. In bolj se tudi videl, ok, ne vem, prej sem tudi med vikendom in sobote in nedelja, se je vsaj nekaj delal, a ne. In po je bilo tako, ok, da gre biti soboto pa nedelo, frej. Kva? Škol bo to stvari, a ne. In po sem bil in sem v ponedeljek prošel svežo glavo. Productive as fuck. Naredil nerealno, ideje, hude, kot pes. 14 dni dopusta, ne delati, ne kompo vzeti zraven, ne, kva se bo zgodilo vse noter. Ja, konc sveta bo, a ne, če jaz zdaj kompo ne vzamem. In pa prije nazaj in pač si neki en, zato, ko si stopil iz unga ven, dobiš pač neki ful več. Pa ne sam to, v njih 14 dni sem jaz dejansko bil srečen zno. Ne. Ja. Ful stvari so doživela, videla so stvari, fajn so se imela, družila so se in bilo ful dobro. Ne? In to se mi zdi, da tako mi so zno, so že dolg skup, že 11-12 let. To je fajn, da veš, veš. 12. Ko je slišala, po mojem. Ja, ne bo. Le, 12 let. Da.
12 let se skupi in pač je ful lepo videti tudi kako se odnos dejansko čez ta leta tako razvija. Ne? In se mi zdi, da ona mi dala to, ne? Da ustav se, switchi, bo tudi s folkom, več je v življenju, kot sam služba oziroma karjera. Ne? In to pač mi ful dobro nosi tudi sabo. Bravo, bravo Simona. To je pa... To je nekaj, kar se ti tako čez cel življenje pol pa samo izboljšuje, kaj enkrat to zavesteš, po moje. No. Mislim, sploh za tazga hard workerja, ki si ti nekaj, je zelo hiter ta nevarnost, da delo rata identiteta. Pri tep sem vesel, da ni ratalo delo identiteta, da si pač ta prav čas še naredil ta switch, prejem bi mogoče zgubil koga, ki... biti bložovne. Tako da ja, te ženske so fenomenalne. Kaj nam kdaj te simple stvari odprejo, pa uno, tako na začetku si uno tako, pa kva pizda rabeš toliko pozornosti, stari, ali? Ja. Pa kar naenkrat si tako pizda, kva pa če ima prav, stari? Kva pa če ni to pozornost njej, ampak je pozornost men? Pa trenutek zmage, ko ti rečeš, ej, jaz sem pa zdaj po gruntu, to pa to. Vse sem ti rekla pol leta nazaj. Ja, itak, ane, mislim. Valjda se tudi one dobro počutijo, hvala Bogu, ane, ja. Mislim. Veš, se tako, če gledaš sploh pri nekih uspešnih moških, pri moških, ki velik svojih uspehov dosežejo kot služba, športniki recimo sploh pa to, ane. Veš, da si ti slišana kot ženska, tako je po moje ful pomembno tudi za njih, no. Da nas občudujejo še bolj v trenutku, ko so slišane, ko dobijo pozornost, ko vejo, da so na nas pozitivno vplivane. Ne? In tako tvoja žena, ka moja žena, sta to naredile in je prav, da se to pove. Da je rečeš, lej, carica si stare. Pač svaka ti čast. Ne vem, kaj ne ti rečem. Brez tebe ne bi bil tak, ka sem. Yeah. Ne? Tako da ja, top shit, stari. Shout out Simona. Hey, bravo. Dobar ti gre, dobar ti gre. En quote je dal pa po drugi strani še oči tvoj. In ta quote je bil, ker sem ga že prej hotel omeniti, ker se je ful lepo navezil, premisel, a je to tvoja želja, ali si se samo nalezil na vdušenja. Ja. Je ful močen. To ti lahko povem zgodbo vzadi. Dej. To se je v bistvu pač dejansko naredil takrat, ko je bila zgodba na HS-u zaključena. Ne? In jaz sem takrat bil tako ful low, ker je to bil dejansko en projekt, ki sem na njem 4 leta tako delal v šoli. Ne? In posle kar naenkrat je bilo, ful je bilo priložnosti, ne? Ker sem jaz sem zahvalil, sem dal tako ekipi pa roku sem dal na social medijo, ne? In pa kar naenkrat je bilo ful podjetij, ki bi bilo, ja, priješ nam delati, ne? In je bilo tako v enemu tednu je bilo, ne, 30 opcij in to so bilo tudi tako ful velika podjetja, ne? Tudi Litve. Eno podjetje, ki dela 30 mijo, če bi equity dobil noter, ne? Tudi na Facebook, ali bi prišel na Facebook delati. Ne? Bilo, no, hudo. Ne? In pa že kar tis najprej, in mi takrat se ful dobro rečem, ki je oče tako rekel, vzam si par mesecev časa, pa je tako, ne, pač zdaj, lej, koliko ima zdaj priložnosti, moram se zdaj nekaj odločiti. Ne? Pa on vzajem si par, pa zupi mi, vzajem si par mesecev frej, zato si ti glava. Ne? In pol je v bistvu čez par mesecev je tudi en iz enega slovenskega podjetja prišel in je razlagal tako, ja, lej, ti boš prišel, boš lahko cel marketing zgradil, ekipo si sam zgradiš, equity dobiš noter, online e-commerce bomo postavili po celi Evropi noter, sledili ti bomo in on, oh, hudo, hudo, in on, ja, pa mi smo zdaj že to, mi smo res top shit. In jaz sem takrat, ko sem imel sestanka konc, sem prišel domov, ko mami pa hočil, pač razlagal stvari in je tako mene oči gledal in mi je rekel tako od. Mi je rekel, a je to tvoje navdušenje, si se nalezel od enega. Kaj me pozna, da je res hiter navdušenje, ful nalezem. Kaj je neki na hajpan, je uno, o ja, hudo, gremo. Sploh takrat, če par let nazaj, bo to še močnejše. In jaz ko nemo iz prve, ne, ni moje. Pa reče, pa ne bro, što ni, to pravi čoj je zate. Wow. In to pa še oči mi je še ful eno dodatno stvar zraven, da je ful močno. To je bilo tudi takrat enkrat blizu, lihko je bilo to pauza vmes, ne. In rekel, moj oči mi je dvakrat raka. Ne. Dvakrat je imel raka, pa enkrat je imel pljučno bolijo. Ker pljučno bolijo je bil, če bi 5 minut kasneje prišel v bolnico, bi umrl. Wow, ne. Fuck. In je on takrat rekel, v povezavi s tem, ne, je glih rekel, da pač ne čaka, da te bo bolezen naučila to, kaj mene. A ne? Fuck. In takrat je bilo,
tako, pa ni se sploh na direkt na to situacijo, ne? Ampak meni je bilo to ful močno, kaj je on dejansko to rekel, ne? Kaj se ful velikat, pač ful velikat vrnah te izjavi. Ne? Zato, kaj mi res pač pomeni mi tist, ok, pač spet you do you, glej sebe, razvij se noter, ne vem, pri njemu lahko da je bilo neki, da je dejansko podedval, nekaj je bil tudi stres, a ne, noter so se več stvari sedal noter, ni bilo to zdaj, aha, ne bežati stran, od pritiska ali pa nekaj. Ampak tist pritisk, ki boš dejansko sledval, a ne, bod zihar, da je to tisk, v kar ti verjamaš, a ne. Hmm. Ne, da greš čez ta pritisk, zaradi tega, ko hočeš enemu gajati. Hmm. Ta quote je kar najdu, ta pravo mesto. Ja, ful. Mislim, zate je pisal da kožo. Ne? Ja, ful, res. Tako, če pogledaš vse to, kar sva predebatirala itd. Pa zdaj ta quote dodaš noter, pismo, dejansko sam na take načine, ki so od bližnjih ljudi ali pa samo od sebe, da to dojamaš, se lahko ene take modrosti naučiš, če znaš poslušati. Ne? Ja. Če ni preveč ega aktiviranga, pa tako ono dej, lej. To je tvoj life, to je moj life, ti mi ne govor, to ono gor, dol. Ne, ne, to so težke modrosti, a ne. Hodo stari. Ima ta dobro odno z očjem. Ja, ful. Ja. Kaj pa z mami? Ja, še boljši. Še boljši? Ja. Zdaj upa, da to lovo te posluša. Da, itak da boste. Kje bomo rezali zdaj to? Vse boste poslušali, kaj pač, lej, jaz sem ful vesel, da si postiš biti toliko odprt, klej, iskren, jaz ne, jaz ne vem, kva se tukaj dogaja na temu podcastu, ampak pizda stari, en vortex se odpre in folk... Nekje v vodi. Folk si, kaj da bi pršel po eni strani, pač res deli tu na svojo zgodbo in na to sem ful ponosen in gledam seb ful čestitk, da... Ška je, ful narediš tak safe place, ful. Mm. Ne? In zaradi tega, ki je safe, si pa pravno tudi dejansko to deliti. Ne? In to je pač tvoj benefit in bravo za to. Hvala. Lepo. Ja. Lepo. Ne boš pobegnil stran. Mami Sabina. Mami Sabina ti je rekla, velik korak ali težka odločitev v življenju je kot ledeno morje. Najprej te bo ful zeblo, pol se pa navadaš in lahko zaplavaš in uživaš v tem. Ja. Oziroma o njem. Ja. Pač dejansko je res to, kaj ona mene pač ko učila in tudi spodbujala glede teh stvari. Ne. Pač nikoli mi ni ona rekla, ne vem, to je neki tazga, ki je prevelik zate ali pa ne vem, to je butasto odločito ali pa nekaj. Ne. Ampak vedno mi je dala vejati, da bo najverjetneje začetko ful težko. A ne. Ampak tudi, če je težko, da je ok, da se je navadil. A ne. In da tako tudi vsako stvar, ki naredim, ki je kakšen tak breakthrough, ki je ena velika sprememba, ne, ona ve, da bom jaz to delal skozi naprej, take stvari. Jaz ne bom neki tazga, da bom iskal udobje. Jaz, če bom čutil udobje, bom najverjetne hotel ven iz udobja. In zaradi tega mi to pač ta quote mi ful dejansko pomena, ne, ker tudi one dva ful rada na morje greta, ale, in pač mi tako ful dobro sede, veš temu, pač ledena voda je vrse noter, najprej ti bo ful vedno, ful bo smotan, tako kaj je tudi, kaj delaš večje spremembe, ne, ampak kaj je težkega prleti je ful vedno, ne. Ampak pa si na koncu hvaležen, ne, da si tis naredil, je bila dobra stvar, kljub temu, da te je ful zajebala, pa da nisi mogel spati, ali kaj. Ja, ja. Ena stvar v povezavi s tem, ki je men ful pomagala, je bila, ki sem slišal, mislim, da od Hormozija, ki je rekel, v trenutkih karata res težko, težko res, čutiš, koliko je težko, tako boš občutil, kaj je težko. In to je to. Začuti težko, sprejmi, hvala lepa. Pač se mi zdi, da dokler nisem na to pomislil, ok, v angliščini se ful bolj sliš. This is what hard feels like, a ne. Mm. It's supposed to be hard, je rekel, a ne. In sem bil na tako, a, ok, good je. Narabam bežati od tega občutka. Narabam bežati stran od tega, da je kdaj težko, pa da moram pofajtati, teda. Ne iskati skozi, da je lahko, a ne. Mi je dal še eno širšo modrost pol iz tega in to se je pa pr Ani, pr ženi začel kazati, ne, da sem ji večkrat rekel,
pač kul je, če si žalostna, kul je, če te je strah, kul je, če je to ono. Pač to so samo občutki, spremni, a ne, točno take, ki so, a ne. Noben občutek ni napačen. In pol ti to sam ogledalo nastavlja in rataš jezen mogoče enkrat in si tako ono, ok, cool, pusti biti jezen. A sam jezo, ful, ne znamo, veš. Se mi zdi, da jeza je ena najtežjih čustv dejansko za pokazati. Mm. Zato, ker je maska za ena druga čustva. Ja, pa nikoli se mi zdi, veš, tudi tako že vzgojen si, pa to, da ne smeš pokazati. No, no, a ne, vedno se te ustavili dejansko, ko si bil jezen, a ne. To. Ne biti jezen, ne. Da. Jeza je slaba. Kako ti handlaš jezo? Ful, odlih zdaj delal, bi se strapel tam dejansko na temu. Zato, ker to, kar sem rekel, ne, jaz ne znam izražati jeze, oziroma mi je ful težko izražati jeze. In velikrat je bolj tako butne ven kot užaljeno, žalost. Uh-huh. Ne? In, držiš jo vseb, ne? Ja, nekaj tazga, ki moram pač narediti na sebi. Bi si pa želel tudi to razviti, da bi lahko dal to iz sebe. Ker sem začel na terapijo, vidiš, koliko imaš pol stvari dejansko potlačenih noter. Ne? No. Jaz ti lahko povem, kva je men kar pomagalo. Da sem si pač v enem okolju, kjer ni bilo pač folka zraven, sem se drl, ka zmešan. Tolku po tleh, tolku vrečo, tolku, uno, sam ven je letel, uno, mislil sem, da me bo raztrgala. Ne? Mm. In na koncu sem bil izmučen in zaključil se je solzama. Ne? Ampak sem točno vedel, da sem takrat nekaj dal ven. Yeah. Veš, kakor so drugi ljudje zraven, je težko to dati ven, zato ker bojo ljudje vzeli osebno. Yeah. In bo to se spremenilo strah v nekomu drugemu in ti nočeš človeka prizadeti. Ne? Spet je ta situacija, kle, da pač na nek način moraš odkriti, ampak jaz mislim, da jezo edin na ta način lahko daš ven, da jo fucking daš ven, da se deraš, da tovčeš, da lej, pač ne gre ven to, kar mora iti ven. Ne? Ful potlačimo tega skozi življenje vseb. Mm. Pa sploh tudi, a veš, ti partner kdaj nekaj reče, pa te triga, pa ne poveš, da je nekdo užaljen, se spet malo po tebi zadrži. Mm-hmm. Ampak ja, lej, jeza je zafukana, tako kaj si rekel. Ne, res. Jeza je težka. Pa nisi mi nikoli deloval tako, nekdo, ki bi sploh kdaj bil jezen. Stav. Ja, se to. Bolj razočaran ali pa... Ja. Bolj je bilo to. Ampak je noter blas, a nisem znal nikoli izraziti. Pa si vedno, da je jeza. Ne. Kdaj pa si zavestil s terapeutom? Ja, zdaj pa moje zadnje mesece dejansko. Ja, cool. Naslednji quote, ki bi se gre dotaknil, je od enega človeka, ki je umrl, smo po moje vsi čutili neko, da je nekaj res zginel oziroma, da nekaj manjka na svetu. In to je bil Kobe Bryant. Jaz, ki sem to novico zvedel, je bilo tako uno, kva? Ta človek je imel pred sabo stari, veš, kakšne stvari bo on še delal? Ne, to ni, nekaj ni res. Ne. To je clickbait. Ne. In pol počasi začne download, jaz nam pozabil, jaz pa Ana sva se dela, še na viču sva takrat živela. V posti sva se dela in sva se gledala in sva bila tako uno, zakva sem jaz žalosten, stari? Vse ni pač bližen tako uno, Gordol. Ti si dokle noter en njegov quote. Moče, no ne. Winning is everything. Ja. Chase the next win. Ja. Kaj me to pomeni, ne? Pač jaz mislim, da kar se tiče v Kobiju sem jaz nekako dobil tist vzornik, mentor, ki sem nekako videl, kako je on delal stvari, a ne? In ni bilo zdaj samo, kakšen košarkaš je bil on, koliko je dal pik, koliko naslovov je osvojil, a ne? Ampak on je dejansko skrbel za to, da je tudi te stvari vse, ki je on dosegel, da jih je delil, da je ekipo potegnil za sabo, da je full folka imel, ne vem, Mamba mentality, da je slonel k temu, da so postali boljša verzija samega sebe. A ne? In je on bil meni en fucking tako ikona tega, kaj bi človek mogel biti. Oziroma, ne vem, Superman, kakšen bi bil. On je bil za me, kaj je Superman. A ne? In
ta winning is everything, je, ga jaz razumem to, ne zdaj v vsakem primeru moraš osvojiti un naslov, a ne? Ampak da vsak, oziroma ne, pač tisti ljudje, ki jim to pomeni, men to ful pomeni je, da nekako iščeš ene zmage v življenju. A ne? In te zmage se lahko v poslovnem svetu, v osebnem svetu, lahko je to, ne vem, mindset, ki se ti razvija noter, ne? In da je ti, jaz nekako to gledam, kot kot da bi zbiral ene zmage, a ne? In ene so manjše zmage, ene so večje zmage, a ne? In tisti občutek, ki dejansko to dosežeš, je tisti, ki meni recimo drive naprej, a ne? Tisti je meni ful veliko veselje, ki se nekaj naredi, a ne? In je pa pot, da priješ dejansko do tja. Ne? In to nekako ta purpose se mi zdi, ki ga iščem, pa tudi, ki ga veliko ljudi išče, je mogoče v teh zmagah. Ne? In ta chase the next win je glih to nekako, ki sem povezal prej tudi tisto zgodbo v praznini. Ne? Mm-hmm. Jaz sem tiste wine sem naredil, ko sem jih imel. Mm. In sem nehal razmišljati, kaj je naslednja stvar in sem bil prazen. Ne? In nekak ta plan, kaj so tiste stvari, ki si jih želim še usvojiti naprej, a ne? Da razmišljam o temu in da grem dejansko tja in to se mi zdi, da je tista stvar od Kobija, ki je ful do, veliko več tudi od tega noter, ampak tako, če ena stvar, se mi zdi, da je to tist, kar sem jaz največ od njega odnesel. Mm. Pismo, ja. Tudi on je imel neko tako mentaliteto približen kot Jordan, ne? Pač, uno, be the hardest worker, a ne? In the room. Pač, pa ona zgodba, ki je bil v dvorani, ki je prišel trenirati v dvorano in je še en za njim prišel, v gym. In ni šel, dokler pač tist, ki je za njim prišel, ni šel. Ne? Mm. In mu je to pol povedal, ne vem, ta zgodba je, a se mogoče spomniš, da je bil tata drug človek. Ne. Mm-mm. Ne, ok, jaz tudi ne. Ok. Če bi recimo eno stvar na podlagi vseh teh quotov in tega, kar sva govorila, na svetu lahko spremenil. Kaj bi spremenil na svetu? Oh, wow, lahki. Ko bi spremenil? Fuck. Po moje bi spremenil sistem, kako v bistvu izobražuješ ljudi v odraslost in tudi da pol, kako čez odraslost v bistvu razvija se ena oseba, ne? Ker se mi zdi, da je tako ful standardizirana, ne? A veš, imaš, ne vem, ok, greš najprej vrtec, pa greš v šolo, vsi se isto učijo, pa greš na srednjo šolo, greš mogoče malo se razporediš noter, greš na faks, in pol po faksu večina ljudi še vedno ne ve, kva bi. A ne? Ampak to je lahko fucking, ne vem, tretjino ali četrtino lajfa, ko boš na svetu. In takrat si najbolj učeč, takrat se lahko največ učiš. A ne? In se mi zdi, če bi eno stvar pač ko spremenil, bi probal po moje to, da v te že zgodni fazi, da bi probal dosežiti temu, da sploh razmišlja, da veš, kakšne so opcije, a ne? Da se mogoče odločiš, kjero smer približeno teh opcij in da pol tudi malo samo, ne če sploh šolska izobrazba, ampak tako, kako v bistvu se razvija oseba, da se pa prilagodi glede na to. No? Oh, hodos, ker se mi zdi, da zdaj ta čas, a veš, ko so začeli, ne vem, včasih smo imeli, so bili filmski zvezdniki pa športniki, tisti role models, a ne? Mm. Ampak je bil v bistvu ful malo dostopa, kakšno je njihovo življenje, a ne, pa ko so prišli do tja, a ne. Mm-hmm. Pa si imel ti v bistvu obdobje tega, da je prišla social media, a ne? Si najprej se s prijatelji povezal, a ne, pa so iz teh prijateljev so prišli v bistvu influenceri, content creatori, a ne, kjer je bil prvo, a ne, kar je bilo, je bil, recimo, so bili ideali, a ne, so ljudje v bistvu gradili svoj following na podlagi idealov, a ne. In zdaj se mi zdi, v zadnjih letih pa je to, da se kaže bolj ta reality, a ne. In tudi vidiš mogoče od velikih ljudi, ki so naredili velike stvari, a ne, zdaj vidiš ful večji del zgodbe, a ne. Mm. In se mi zdi, da lažje pa oceniš, a je to nekaj približno ono smer, ki bi rad, ali ne? Hodo.
In se mi zdi, ja, veš, če bi lahko to komponirali, da je to pomembno, ne, da razmišljaš o teh stvarih, ne zdaj, da rečeš, ok, jaz bi bil rad tak Gary, ali pa Andy Frisella, ali pa neki. Ampak ok, ne vem, če greš to pa to, so plusi so tole, minusi so tole, verjetnost, da už to je tokle, a ne, zdaj pa it's up to you, a ne. Yeah. A veš, da se tudi v teh stvarih pač začne razmišljati, a ne. In ni pa sam ta stvar, niso sam podjetniki, ampak je, ne, lahko je to pač tu čisto drugo, lahko je, da ti je cilj, da živiš, ne vem, 120 let, pa imaš ful veliko družino ali pa nekaj, pa živiš v naravi, pa nekaj tazga, lahko da potuješ po svetu, ne, sam tako, glede teh stvari, to bi po moje probil spremeniti, no. Hudo, kleš mi malo presenetom, pa bravo, stari, ne, ful dobro. Zato mislim. Si vzel malo cajte. Edin prav, lej, noben te nikamor kle ne preganja, edinaš be. Kaj kaže, koliko je še do konca. Pa sem jaz se vsakič tako, ne, lih zdaj, ki je dobro, ali zdaj baj se. Eno vprašanje ti bom dal še, kaj je relativno težko, ampak mislim, da ga boš ti po kilu. Dej mi life lesson v eni minuti. Od koga? Moj? Tvoj life lesson men, oziroma poslušalcem. Kaj je tvoj life lesson, ki bi ga lahko zapakiral v eno minuto in ga predal? Ok. Keep it simple. Ja, bom probil, samo. A bo začel odštevati? Ne. Elevator pitch. Tiker. A, ok. Tiker, kaj boš? Po moje, pač moj life lesson do zdaj, najbolj se bo še spremenil, down the road, je, da ni nobenih korakov, kako boš prišel do tega, kar si želiš, da ne obstaja 7-10 korakov do nečesa, še manj pa, da bi bili te koraki lahki. To so stvari, ki se dogajajo in real time, life, več jih je naenkrat. Tudi želje pa vse se spreminjajo po poti. Tako da, če vidiš, da ena stvar ti dolg časa pač ne ustreza, pa te nekako čutiš, da bi bilo bolj nekaj drugega iti, it's up to you, it's your life, a ne. Pa vedno se vrn k temu, da probaš poskrbeti zase pa za ljudje, ki so ti blizu. Po moje je to. Lepo. To je bil tudi tvoj quote, ne? Ja. Ki si ga sam sem hotel malo povezati s temu, ja. Si ga lepo povezal, ja. Lepo. Tudi jaz imam en quote zate. Glede na teh 10, ki si jih ti poslal men, sem rekel, da bi jaz tudi rad tep dal enega, ki je čist iz srca, pa nisem dolgo razmišljal o njemu, sam pač uno, kar je tako instinktivno, se mi zdel, da ti lahko predam, je, da nimaš dobenmo več nič za dokazati in da si lahko dovoliš biti svoj number one fan. Ja, hudo, hvala. In to je to. Hudo, Jurko. Hvala ti, stari ful, za tale pogovor. No. Ja, zakon je bilo stari. Pač, šla sva kar čez neki tematik, mislim, da tudi časovno sva zelo lepo zapakirala v eno lepo epizodo, da bo lahko Pavlič šeril, ja. Matej Pavlič, stari, number one supporter. Ampak ja, bi tukaj na tej točki še tep pustil prostor, če bi mogoče ti kaj povedal samo od sebe. Pa imam pa za konc še eno vprašanje zate. Imam nekaj, no. Imam jaz nekaj zate isto. Lahko sem ful vesel, da si se lotil projekta Underdog. Mislim, da je to nekaj tazga, ki si imel znotri sebe že dolg cajta. Po moje že od takrat, ko si začel voditi ekipo pa ljudi po temu, se mi zdi, da si začel developati skille, ki jih zdaj uporabljaš. Tako vsakič, ko vidim, ne vem, ali podcast, ali kakšen klip, ali pa tudi, če LinkedIn objava sam, se mi zdi, da delaš to pravo stvar, da si real, da si to ti, da tudi ful lepo mi je bilo zanč, ko sem videl en video od te prve delavnice, ki ste imeli, kako je folk dejansko to dojel, kaj je dobil tebe in da si dal jim res gromozanski value, verjamem, da boš spremenil še ful življenj. Tako da sam keep going, pa ful sem vesel zate. Hvala, stari. Hudo. Lepo slišati. Lepo slišati in vse, kar ti lahko rečem nazaj, je, da
me veseli, da, da ti, ti tako vidiš, kakorkoli se to sliša. Ne? Glede na to, da si nekdo, ki ga cenam, ki ga spoštujem, pa res spoh njegovo mnenje, ne tvoje mnenje. In zadnje vprašanje, ki ti ga bom dal, je, če bi jutro umrl, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? Oh, fuck, stari. Če bi vejo, da bom umrl. Ali pa ne. Kaj bi danes sporočil svetu? Da bom jutro bil Kobe. Ne, zdaj pa. Bum, ne. Kva bih probil sporočiti? Da si... Da vsakič, ko si vzameš čas zase, da je output ful večji od inputa. Vsakič, ko delaš na sebi, ko se pogovarjaš o sebi, tudi ko deliš sebe, da dobiš ful stvari zase. To bi po moje probal narediti. Wow. Ker se mi zdi, da ful velika te tako giving, a ne? Dejansko pa kaj za druge narediti, a ne? Ampak se mi zdi, da ne moreš tudi dati toliko, ko lahko daš, če najprej pri sebi ne narediš stvari. Wow. Lepš ne bi mogel zaključiti podcasta. Lepa modrost. JK je bil z nami...